Obiskovalci sejma si lahko do nedelje do 17. ure med drugim ogledajo kmetijsko mehanizacijo, vinogradniško opremo, kosilnice, gozdarsko opremo in akumulatorje. Vse skupaj imamo 16 800 izdelkov, tako da radi rečemo, da vse na enem mestu v novem mestu. Imamo pa vse od, bom rekel, stvari za gospodinstvo, za okolico doma, za urejanje vinogradov, gozdov. Podjetje ima tudi najdaljšo tradicijo akumulatorjev na Dolenjskem, poleg prodajalne pa vključujejo tudi servis. Sodelujejo z več kot 100 dobavitelji z vsega sveta. Tudi zanje je hišni sejem Tabakoma pomemben. Ti kupci, ki so njegovi, vidijo potem tudi naše stroje, se odločijo za nakup. Tukaj so postreženi z nakupom, se pravi od stroja do rezervnih delov, do servisa. Njihovi prodajalci znajo vse svetovati. Nastopamo skupno in na ta način poskušamo najti čim bližjo in čim boljšo pot od proizvajalca do končnega uporabnika. Ljudje ta hip najbolj povprašujejo po dveh novostih, pravi Goce Tasev. Ena novost je lak za vinograde, ki smo ga ponovno pripeljali v Slovenijo, kajti prišlo je pred časom do težav, da so te laksi pokali. Druga novost pa so motokultivatori. Tabakom je namreč letos postal distributer za priznano blagovno znamko iz Italije.